Rešite jih, bodite hitri. S temi besedami je aprila leta 1945, ko je na češko ozemlje prodirala sovjetska armada, ameriški general George Patton odobril reševalno akcijo več kot 1000 konjev v češkem Hostovnu. Med njimi tudi 179 lipicancev, ki so jih leta 1943 iz Lipice odpeljali nacisti. Zgodbo o reševanju enega najpomembnejših slovenskih nacionalnih simbolov bomo na film prilili v sodelovanju s Parkom vojaške zgodovine in Kobilarno Lipica. Kobilarna Lipica je v svoji skor 450-letni zgodovini doživela tudi kar precej kritičnih obdobij. Med ta obdobja štejemo predvsem obdobja vojen, ko je celotna čreda Kobilarne Lipica bežala. Zadnjič se je to zgodilo v drugi svetovni vojni ob kapitulaciji Italije, ko so Nemci evakuirali celotno Kobilarno, pa obenem vse Kobilarne na območju tedanje Jugoslavije in jih prepeljali na Češko v Hostovn, kjer so potem za te živali skrbeli. Ob koncu vojne, ko je pretela nevarnost, da bi Češko oziroma da bojo Češko zasedli Sovjeti, pa so z bliskovito akcijo ameriških enot uspeli celotno čredo konj, ki je bila tam zbrana, prepeljati v Avstrijo. In od tam je leta 1947 Kobilarna Lipica dobila manjše število živali, s katerimi smo začeli obnavljati lipiško plemensko čredo. Reševanje lipicancev v strani generala Pattona leta 1945 je del naše nacionalne zgodovine. Čeprav se je odvijala silno daleč, ne, na Češkem, pa vendar res gre za našo zgodbo. Usoda naših lipicancev je bila takrat zelo negotova in lahko bi se končala zgodba tudi povsem drugače. V pomladno zeleno obarvani Lipici je padla prva klapa dokumentarnega filma, ki ga skupaj s scenaristom Drago Mislejem Mefom pripravlja režiser Dušan Miljavec. Danes smo pač začeli z konji in jaz upam, da nam bo uspelo en niz lepih posnetkov, detajlov konjev, konjev v gibanju, vse, kar bomo rabili za film naprej, ki ga pripravljamo, no? Se pravimo o teh lipicancih, ki začne nekje v drugi svetovni vojni, ne upajmo, da ga bomo lepo pripeljali do sedanjega časa, ki je ta Lipica zdaj ratla spet le ena tako mogočna kobilarna z ogromno temi plemenskimi žrebci, kobilami pa tako naprej, da se lahko spet lepo ponašajo za kompletnem tem, to ergelo, ki je imajo, ki zdaj bajo okoli 400 kojno. Ne? Zvezde prvega snemalnega dne so bili lipicanci, ki jih je snemalna ekipa spremljala od jutranje oskrbe do spusta na pašo in večernega povratka v hlev. Mi v Kobilarni Lipica skrbimo za minimalen standard, kar se tiče prehrane in konjev vsak dan. Tako da, za neko pripravo televizijske ekipe niti ni nek dodano, razen to, da marsikaterega konja tudi operamo. Danes smo posneli 3 črede, blizek stokojenju je bilo vseh skup. Med njimi tudi 27 žrebičkov. Ti so tako, kot otroci z vrtca. Rabijo spremstvo, rabijo nekoga, da jih vodi in če to obvladamo, gre, kot je šlo danes, brez problema. Lipicance smo posneli tudi ob dnevu Kobilarne in v Lipico se še vrnemo v lov po najlepše jesenske prizore. Majska snemanja bo filmska ekipa zaključila v Hostovnu na Češkem, kjer se je aprila 1945 odvijalo zgodovinsko reševanje lipicancev. Projekt društva Kolut so finančno podprli Veleposlaništvo Združenih držav Amerike v Sloveniji, občina Postojna ter Zavarovalnica Triglav. Premiera filma bo letos decembra.